Lepo pozdravljeni. Pregled dogodkov iz Koroške pričenjam se sestankom, ki ga je sklical javni zavod Spotur. No, na sestanek so bili povabljeni vsi lastniki gostinskih in trgovskih lokalov v mestnem jedru Slovengradca in sicer s pobudo, da bi skupaj vsebinsko ustvarili živahnejše dogajanje. Gre torej za oživljanje mestnega jedra Slovengradca, ki se že dalj časa ponaša z nazivom Mesto miru, no v zadnjem času pa tudi z nazivom Mesto duhov. Ja, res, organizirali smo sestanek vseh gostinskih lokalov, se pravi lastnikov gostinskih lokalov, trgovskih lokalov in vseh drugih, ki nekako delujejo v mestnem jedru. Že pred časom smo organizirali sestanek z društvi, ki delujejo, ki izvajajo prireditve v mestnem jedru in vse skupaj na temo oživitev mestnega jedra. Mi želimo predvsem slišati od njih, se pravi od teh, ki nekako delujejo v tem mestnem jedru, kaj oni pričakujejo in na kak način bi lahko oni pomagali pri sami oživitvi mestnega jedra. Seveda smo mi to neka javna inštitucija, ki izvajamo določene prireditve, ki povezujemo te lokale, vse te izvajalce in mislim, da je pravi način, da s skupnimi močmi poskušamo spet privabiti ljudi nazaj v mestno jedro, povečati obisk tako lokalov, tako na samih prireditvah in seveda dati nek nove ideje, nov zagon, nove prireditve v to mestno jedro. Naj vprašam, koliko je recimo teh lokalov, koliko je teh društev na splošno, da imamo potem kasneje občutek, ko boste povedali, kakšen je obisk? Ja, lokalov je kar čez 40 v samem strogem mestnem jedru, društva, ki pa tu delujejo, pa jih je prišlo zadnjič na sestanek kar 12. To pomeni, da je kar pestro dogajanje v mestnem jedru. Nekako pa imamo občutek, da ne vemo najbolj drug za drugega in je prav, da se sestanemo večkrat, da naredimo plan za naslednji mesec, za tekoči mesec, za bližnjo prihodnost in nekako skupaj gremo z temi prireditvami. Kakšne so bile recimo ideje teh lastnikov lokalov različnih, torej teh, ki se nahajajo v mestnem jedru? Ja, ideje so bile zelo različne, od seveda problemov, ki se pač jim poraje pri samem poslovanju v mestnem jedru, kar mislim, da je zelo dobro, da smo se sklicali in da jim bomo lahko na tak način pomagali, ker lahko rečem, da za te probleme, ki jih tarejo, nismo vedeli. Katere konkretno ideje? Predvsem so bile tu ideje za brezplačno parkiranje, za kupce v mestnem jedru, se pravi, da bi nekako tisti, ki pride kupiti ob plačilu v mestnem jedru, prejel nek žetonček in bi imel 15-20 minut brezplačno parkiranje, da bi bili gostinski lokali oproščeni določenega zneska pri plačilu takse za uporabo javnih površin za njihove vrtove, vkolikor financirajo oziroma izvajajo neke določene prireditve vsaj 3-4x na leto in pa podobno. Seveda pa so tu še potem društva, ki jih moramo nekako med sabo povezati, da bomo vedeli, kdaj se v mestnem jedru konkretno dogaja, da ne bo podvajanja prireditev, da se dve prireditvi dogajata, ena tu, ena tam, pa med sabo nista povezani, enako bomo šli v skupno oglaševanje. Ponovno bomo uživili slogan, ki je že nekoč bil, gremo v mesto, to smo se tudi dogovorili. V časopisu S-glasnik, ki izhaja redno mesečno, bomo namenili stran oziroma pol strani, kjer bomo predstavljali te lokale v mestnem jedru, predstavljali program prireditev prav za mestno jedru za prihodnji mesec. Jaz mislim na tak način, da bomo neko oglaševanje tudi naredili in s tem privabili tako ljudi, obiskovalce, turiste, vse nazaj v mestno jedru. Omenili ste torej slogan Gremo v mesto, pogovarjala sem se seveda tudi z lastniki teh lokalov. Ideja je bila menda iz vaše strani, da bi se naj šalčke, torej po vseh gostinskih lokalih z tem napisom Gremo v mesto oziroma sloganom dejansko prodale po ceni 6 € za kos. Kako si dejansko lahko predstavljate, da bi lahko kdo to kupil? Ne, to ni bila ideja, da bi se šalčke z sloganom Gremo v mesto. To je projekt Koroškega pokrajinskega muzeja. Oni so prišli s to idejo, da bi se v mestnem jedru, da ne bi bilo samo slogan Gremo v mesto, ampak bi bil slogan Gremo v mesto na kao, pa tudi to še ne je bilo konca, ampak Gremo v mesto na kao Huga Wolfa. Koroški pokrajinski muzej, kot je rečeno, izvaja nek projekt, da bi v Slovengradcu bilo možno pridobiti pit kavo Huga Wolfa.
in posebej za to kavo bi imeli gostinski lokali posebno skodelico, takšna, ki pač nekako sodi iz približno takšne, kakršna je pil kavo Hugo Wolf in ta, in ta skodelica naj bi bila tudi na prodaj turistom. Zdaj cena še ni dorečena, je neka ideja, ker je pač ročno avtorsko delo, te skodelice 6 evrov, ampak mislim, da za vsak dan je uporabo za gostinske lokale ta skodelica absolutno predraga. No, kolikor sem sama razumela, si dejansko gostinci ne morejo privoščiti, ne na zadnje dobijo recimo šalice skupaj z kavo, katerokoli znamko recimo brezplačno. Ja, res je, to je pač res ideja kot ideja in dobra ideja, jaz mislim, no tudi gostinci so jo dobro sprejeli, na kak način in pa koliko bo cena te skodelice, pa bo tudi pokrajinski muzej in pa verjetno tudi dobavitelji skodelic še razpravljeni, teda to je bila res čiste na predstavitev čiste ideje. Kaj pa ste recimo vi kot javni zavod predlagali, kje vi vidite oživitev mestnega jedra? Oziroma naj vas vprašam najprej drugače, kaj pravzaprav pomeni oživitev mestnega jedra? Dosti krat ponavljamo neke floskole nazadnje brez dejansko nekega razumske razlage ob tem. Kaj vi razumete pod oživitev mestnega jedra? Mi smo organizirali neko ožjo skupino, ko sem že omenil, v kateri bodo predstavnik gostinskih lokalov, en predstavnik trgovskih lokalov, predstavniki javnih inštitucij, občine in pa društev, ki delujejo. Se pravi 5-6 oseb, ki bodo nekako bdeli nad temi prireditvami na oživitvi mestnega jedra. Vključili smo se tudi v sekcijo občin v Sloveniji, ki imajo ravno enako željo obuditi dogajanje v mestnem jedru. Kaj pa oder? Lani je oder 2 meseca sameval v mestnem jedru. Če ravno je župan zatrdil, da ste menda poprašali vse gostince, da okolikor želijo lahko takrat koristijo oder. Ko sem se sama sprehodila med gostinci, so mi dejali, da temu ni tako. Zdaj pač vprašanje, komu človek verjame. Pa pustiva staro zgodbo, kako bo leto z odrom? Bo ponovno sameval sredi mestnega jedra, torej 2 meseca. Oder kot tak, oziroma organizator prireditev na tem slovenjgraškem poletju je kulturni dom Slovenjgradec. Oblikovan je poseben programski svet, ki bo tudi oblikoval ta program. Žal ga še ne poznam, no in ga tudi ne morem zdaj komentirati, kak ta program bo. Seveda bomo dali možnost uporabe tega odra. Oder, jaz mislim, da neverjetne je, no, nismo se še odločili, bo stal spet čez celotno poletje in tudi za občinski praznik ga bomo uporabili, ker sama postavitev in pa posprava tega odra še kar finančno velik zalogaj. Lani smo dali dopise okrog društvom in pa posameznikom, ki bi želeli uporabljati ta odr, ampak žal res ni bilo nobenega odziva in tudi letos bomo enako naredili. Jaz upam, no, da se bo kdo poslužil tega odra in da bo naredil kako prireditev še mimo nas, se pravi, da ne bo na finančnih sredstvih občine oziroma zavoda in tudi tako pomagal oživiti mestno jedro in pa seveda samo dogajanje po večerjih tudi gostincem. Recimo dostikrat imam občutek, da je ravno ta pretok informacij pravzaprav tisti manko v Slovenjgradcu. Recimo tudi prav, kar ste dejali, da še ne poznate torej programa kulturnega doma. Ja, jaz mislim, no, tu imamo organiziran prav javni zavod, kulturni dom, kulturni zavod, ki pač izvaja te prireditve, to slovenjgraško poletje, tudi ima finančna sredstva za to. Bilo bi pa prav, no, da bi bili vključeni v ta programski svet in tako nekako pridobili te informacije oziroma, da bi bili informirani. Verjamem, no, da že program bolj kot ne dorečen, ampak jaz ga še res nisem videl. V nadaljevanju se selimo v mestno občino Slovenjgradec, kjer je dan pred 6. redno sejo potekala novinarska konferenca. Po januarju sprejetem proračunu mestne občine Slovenjgradec se v tem mesecu, torej v mesecu aprilu, občina že sooča z rebalansom, o čemer so dan kasneje odločali tudi mestni svetniki. Razlogov za spremembo proračuna je pravzaprav več. Najprej v nižji povprečnini, drugič v izpadu načrtovanih sredstev Ministrstva za šolstvo pri investiciji glasbena šola, ter tudi zaradi načrtovanih evropskih projektov, za katere pa letos ni razpisal. No, zato je izpadlo kar nekaj investicij v mestni občini Slovenjgradec, bodo pa zagotovo dokončali glasbeno šolo. Vrednost naložbe v glasbeno šolo znaša 1,8 milijona evra, gradbena dela pa se bodo zaključila nekje do 30. junija, kar pomeni, da bomo jeseni imeli že novo glasbeno šolo.
Na novinarski konferenci me je zanimalo še, kakšna bo dejanska prihodnost občinskega časopisa S-glasnik. No, župan je potrdil, da ga bodo po novem urejali v občinski upravi in s tem privarčevali 1000 evrov mesečno, koliko je torej znašala mesečna plača urednika. No, to, da bi glasnik lektorirali učitelji slovenščine namesto honorarnih sodelavk, kar je bila tudi ena izmed občinskih idej, oziroma morda bolje rečeno občinskih cvetk, pri čemer bi občina nekaj denarja nakazala šolam in pravzaprav sploh ne učiteljem, ki bi delo dejansko upravljali, pa danes župan ocenjuje kot slaba ideja. Zdaj podajamo predlog na občinski svet, da bi naloge urednika delali v občinski upravi, torej izvajali iz občinske uprave, in menimo, da to lahko naredimo, da imamo ustrezen kader, da se bo to delalo v okviru delovnih nalog v okviru torej službe, ne bo torej dodatnih stroškov. Samo politiko časopisa ali pa vsebino pa tako v vsakem primeru zagotavlja uredniški odbor, ki je dokaj široko zastavljen ali pa sestavljen, in pa tudi nadzor občinskega sveta. Jaz menim, da tu ni dobenih skrivalnic ali pa kakršnih koli strahov, prihranek bo. Lektoriranje je bil en mali spodraslaj, sploh ni potrebno, da zdaj tu delamo dramo, zato ker to je bila pač ideja. Takoj smo videli, da je bila napaka in pri tem nismo nikoli vztrajali. Jaz razumem, da učitelji, torej slovenisti na osnovnih šolah ne morejo dobiti nekih dodatnih nalog kar tako. Ne. Če bi seveda bil to nek interes pri njih pri šolah in potem bi to lahko delali, ampak noben ni nikoli hotel nikomu naložiti nekaj, kar pač tudi nimamo nobenih vlastil za to. Še eno malenko sem izpostavila na novinarski konferenci in sicer zanimalo me je, zakaj občina oziroma javne institucije izvajajo otvoritve razstav oziroma dogodkov nasploh v dopoldanskem času sredi delovnih dni. Komu so potem takem ti dogodki namenjeni? Občanom, ki smo takrat na delovnih mestih, ali zgolj peščici občinarjev, ki si lahko odide dogodke pogledati znotraj svojega delovnega časa? No, da ne omenjam, da ta način nikakor ne sopada z idejo o oživljanju mestnega jedra. In odgovor župana? Se strinjam, bomo popravili. Na hitro si torej poglejmo eno od otvoritev razstav v tem tednu, ki je, kot rečeno, potekala sredi tedna ob 12. Dejanske obiskovalce je bilo moč prešteti na prste ene roke. No, šlo pa je za fotografsko razstavo in sicer na temo, kaj pa je bilo z evropskim denarjem storjeno zate za tvoj kraj, pri čemer se je predstavilo kar 26 projektov, tudi energetska sanacija splošne bolnišnice Slovengradec. No, zdaj pa v drugo osnovno šolo v Slovengradcu, kjer so sredi izvajanja projekta Otroci v gibanju. Od leta 2002 je v šolskem kurikulumu evropskih držav manj časa namenjenega šolskemu športu, kar je po mnenju strokovnjakov zaskrbljujoče. Saj do 80% šolskih otrok znotraj Evropske unije seveda telesno dejavnost izvaja le v času pouka.
Projekt Otroci v gibanju pa želi premostiti vrzel med trenutnim stanjem in stanjem, ki je potrebno. Kids in Motion, projekt Otroci v gibanju, tako smo ga prevedli, drugače je originalni naziv Kids in Motion. V ta projekt smo prišli preko projekta Fit Slovenija, kajti vodja Fit Slovenija, gospa Barbara Konda, je bila povabljena kot evalvatorka tega projekta in kot šola, ki z njo že vrsto let sodeluje, smo dobili priložnost, da izvajamo ta pilotski projekt, gibalni športni projekt tudi na naši šoli, izvaja se pa tudi še na eni osnovni šoli, to je osnovna šola Mislinja. Vsebine smo ki jih preverjamo, ki jih preizkušamo, so iz Nemčije, enega športnega programa, ki že nekaj vrsto let deluje in so želeli pač preizkusiti, kako to deluje na osnovnih šolah, tudi na drugih osnovnih šolah, drugih evropskih državah. V projektu so Slovenija, Nemčija, Španija in pa Češka. Je gibalno-športni program, zajema športne vsebine, namen je pač, da bi otroci se čim bolj gibali, predvsem pa to, da bi se preizkusili v najrazličnejših športih, ker problem predvsem staršev je to, tudi če je otrok motoričen, športno aktiven, kam bi svojega otroka usmeril. In ta šport, ta projekt, ta program v bistvu daje možnost, da si otroci preizkusijo v najrazličnejših športih. Vsi, ki izvajamo ta projekt, smo športni pedagogi ali vsaj učitelji, ki imamo pač izobrazbo, smo pa morali iti na posebno izobraževanje, da smo praktično enotedensko izvajali te vsebine pod vodstvom te organizacije Sportak, ki nam je dala te vsebine in ko smo to izvedli, smo dobili pač naziv multiplikatorji tega projekta, torej na obeh šolah smo 4 učitelji, ki smo šli skozi ta program, da lahko te vsebine izvajamo. Torej, kdo so udeleženci tega projekta? Udeleženci so učenci 4. razreda, izbrani so bili na podlagi določenih kriterijev in na žalost je izbranih samo 19 otrok na naši šoli, vem pa, da po odzivih bi pa radi nastopali še več otrok oziroma sodelovali v tej interesni dejavnosti. In kakšni so bili kriteriji, po katerih se je torej na nek način tudi izbralo teh 19 otrok? Kriteriji so bili nekje učljivost, športna naravnanost, želja po spoznavanju nečesa novega. Mogoče učenci, ki še ne trenirajo, nobenega izmed izmed športov, pa bi mogoče želeli najti šport, pa še ne vejo, kateri bi to bil. Kot sem malo prej slišala od vaše kolegice, torej namen tega projekta je tudi spoznavanje različnih športnih panog, tako da predvidevam, da jih je kar lepo število, torej zanima me, katere so te športne panoge, ki jih lahko otroci spoznajo. Učencem bomo ponudili vsebine iz nogometa, košarke, rokometa, atletike, gimnastike, plesa, namiznega tenisa, in pa tenisa, upam, da jih je 10. Pilotski projekt, kaj pravzaprav to pomeni? Že vemo, že veste, koliko časa bo projekt trajal? Projekt bo trajal 3 leta, s tem, da vse priprave in nekaj izobraževanja je potekalo 2 leti, 1 leto je namenjeno vadbi otrok. V bistvu smo se mi priključili v drugem delu tega projekta, in smo padli kar v samo vadbo. Učenci, naši učenci, ta naša izbrana skupina, zaključujejo v bistvu s tem projektom. Všeč mi je, da bolj podrobno spoznaš različne športe. Ne igramo točno športa, ampak stvari v zvezi s tistim športom. To mi je všeč. Pa si vse športe že poznal? Vse te, katere ste recimo tukaj spoznali? Ja, samo ne tako podrobno. Kaj pomeni podrobno? Ne točno, kaj se dela pri športu, pa pravila verjetno, a ne? Ja. Pravila. Kateri šport je tebi najljubši? Zaenkrat mi je najljubši namizni tenis, ker tudi tam sem dal same petke. Kaj pa ti je pri namiznem tenisu tako zelo všeč? Da všeč mi je podoben je pravemu tenisu, pravega tudi treniram. Aha. Pa zato z lopari igre so mi všeč.
Pa si namizni tenis že prepoznal ali si ga spoznal pri tem projektu? Jaz sem ga spoznal, ko smo ga v bloku enkrat igrali. Aha. Verjetno tega lauferja, kot se reče po domače, kolak vas več naenkrat igra, ne? Ja. Če bo projekt trajal še drugo leto, bo želel biti del tega projekta? Ja, jasno. Ker je tako fajn, bi bil še eno leto potem. Miha, tudi ti imaš rad šport. Ja. Kaj, kateri šport in seveda kaj pri športu te tako navdušuje? Da smo, se zabavamo, da smo fajna ekipa, pa da se ne prepiramo. Kateri šport pa ti je najljubši? Rokomet. Zakaj rokomet? Pravijo, da je zelo agresiven šport rokometa, ne? Ja, samo mi nismo tako agresivni. Še ne? Ne. Torej, Naja, tudi ti si pri tem projektu Kim, torej Kids in Motion, otroci v gibanju, pa me zanima, ali se nasplošno veliko gibaš? Ja, se veliko gibam. Kaj pa počneš recimo v popoldanskem času, ko nisi v šoli, ko nisi pri telovadbi? Hodim na balet. Aha, baletka. Pa veliko se tudi z bratcem igrama z nami. Aha. Kaj pa tukaj, recimo, kateri šport je najljubši? Najljubša mi je bila košarka, ko smo igrali. Všeč mi je, ker se učimo veliko novega, pa tudi, ker še nisem poznala. Teja, si tudi ti balerina? Ne. Ne. Kaj pa recimo počneš po pouku? Grem na trening juda. Judoistka? Aha. Se igram z mojima sestricama. Tako da se dosti gibaš? Ja. Ja. Kaj pa recimo poleg juda, seveda judo ima že rada, če ga obiskuješ, kateri šport pa ti je recimo tudi všeč? Gimnastika. Kaj pa pri gimnastiki? Ko delamo stoje, recimo. Katere športe ste pa tukaj spoznali? Košarko, gimnastiko, nogomet. Kaj si pa recimo izvedela kaj novega, kaj takega, kar še sploh nisi vedela, preden si obiskala ta projekt? Naprimer, da se nogometaši ločijo po dresih. Obveščala sem vas že v svetovnem dnevu zdravja, ki ga obeležujemo 7. aprila. Na srednji zdravstveni šoli v Slovengradcu pa mu vsako leto posvetijo tek zdravja. Tako je že 16. leto zapored srednja zdravstvena šola v Slovengradcu pripravila javno prireditev. Poleg tekaške preizkušnje za vse kategorije pa je bilo pestro tudi na stojnicah. Tema pa kot rečeno zdravje in varna hrana. Thank you.
Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje čez natanko teden dni. No upanje, da se vidimo na kakšnem uradnem dogodku Mestne občine Slovenjgradec, seveda v popodanskem času, pa kakopak ostaja. Naslednjič le še srečno.